tata un pokiš, po tata barva maškisu. Več kot 7000 km stran se takole sliši slovenska pesem, zapojejo petletna Tereza. Večinoma so to deklice, ki se pač starši ne morejo privoščiti, da bi živele doma ali pa kje druge. So socialni problemi in zato jih dajo v internat. Kot pove Mateja, afriške otroke vzljubiš v trenutku. So skromni, so željni pozornosti, se radi veselijo, se radi igrajo. In radi pojejo, v katerem koli jeziku. Raja, muca pa nagaja, uša pa priteče, pa se naklapom beče. V ekipi sedmih slovenskih prostovoljcev je bila tudi Maja. Jaz sem na tem že lansko leto, na istem kraju. In ko sem jaz tja prišla, joj, sem me skoraj podrl, ko so prišli me vsi objeti in Maja, Maja, kje si, kje si? Takoj te sprejmejo za svojega, želijo si bližine, pozornosti. Čevlje smo prinesli, zdravila smo prinesli, veliko stvari, vsak dva kufra velika. Ampak ta čas, ko ga ti posvetiš in mislim, da je to, kar jim lahko največ daš. In oni tebi veselje, pa kakšno svojo pesmico. Ma formiginja, korta folja ikarega. O brigada, planet TV.